Kaj vse mora imeti pravi adventure motor? Mora biti terenski, se pravi, mora imeti terenske gume, terensko vzmetenje. Recimo, da mora imeti kar precejšno oddaljenost od tal. Fajn je, če je motor zaščiten, krmiloma ravno, položaj za motociklom je pokončan. Ampak to še ni vse. Pravi adventure motor mora iti dobro tudi po cesti. In ko sem iskal motorje, ki zmorejo oboje, se pravi, zmorejo, da gremo na raziskovanje, ali pa da se gremo zapeljati tudi po terenu, pa hkrati uživati po ovinkastih asfaltnih cestah, nisem rabil iskati prav veliko, ker sem našel tole. Husqvarna Norden 901. Ta je čisto najnovejša, letnik 2024, je nekoliko izboljšana od predhodnega modela, ima nekaj več elektronike, nekaj bolj dodelane detajle, sicer pa je v osnovi ponuja kompromis med cesto in med terenom. Motocikel, ki je namenjen raziskovanjem, poganja znan KTM-ov vrstni dvovaljni motor, 889 kubičnih centimetrov, ima zmore 105 konjev in 100 Nm navora. Ima zelo dobro preračunan 6-stopenjski menjalnik, ki mu pa pomaga quick shifter. Zaradi tega se lahko na cesti pelje res športno. Všeč mi je, kako enostavna je uporaba tudi elektronskih pomagal oziroma programov, v katerih deluje motor. Imamo street, torej za vsakdanjo vožnjo, potem rain, takrat ko je dež, ko on ni pravega oprijema in temu se seveda prilagaja tudi traction control. Sicer pa imamo potem še tretji program in ta je off-road oziroma enduro za terensko vožnjo. Tu pa lahko izklopimo tako ABS kot tudi traction control oziroma sistem za nadzor proti zdrsu zadnjega kolesa. Seveda na terenu rabimo, potrebujemo to, da lahko kolo zavrti tudi v prazno. Če ne zaradi drugega zato, ker je zabavno delati dolge drifte, v tem je Husqvarna res odlična, ali pa zato, da lahko speljamo kakšen dolg klanec na makadamu, na kakšni kolovozni cesti, kajti tam res rabimo maksimalni oprijem. Tisto doziranje same moči pa lahko zelo dobro doziramo, torej diktiramo tempo in nivo in hitrost z natančno ročico sklopke. Sklopka je dobra, natančna, všeč mi je, da tu niso komplicirali. Motocikel seveda ni lahek, tehta 204 kg, kar je na terenu precej veliko, takrat, ko je potrebno motor poriniti na roke naprej. Ampak sicer v sami vožnji pa to ni tako pretirana teža. Sprednje vzmetenje je kakovostno, gre za VP Apex z 220 mm hoda, medtem ko je pa zadnji enojni blažilnik, ki je seveda tudi nastavljiv, prednapetost je nastavljiva, ima pa hod 215 mm. Sicer je pa višina razdalja od tal do motorja 252 mm. To so pa že podatki, ki povedo kar veliko o tem, kako se tak motocikel pelje tudi po terenu. Adrenalin! Kjer adrenalin? Ja, to je pa, ko daš gas in ko telih 105 konjev, ali koliko pa že vem, da ima več kot 100 konjev, ampak ko da to moč iz sebe. Ej, ko to podrifta, ko ta okvir, močan, trden okvir in dobro vzmetene, vse skupaj drži v liniji, ti pa odpreš, staneš, obremeniš tačke pravilno in samo uživaš v enem dolgem driftu. Yes! Koliko je to dobar? Pohvaliti moram tudi to, kako dela quick shifter. Ta je res dorasel temu športnemu, nekoliko športnemu značaju in je dodana vrednost za sam motor.
Je pa nekaj res, poraba goriva pri tem motorju znaša 4,5 litrov na 100 km, kar je solidno. To pomeni, da z enim polnjenjem lahko dosežemo kar 300 km, to pa je že razdalja. Ja, še nekaj besed o tem, kaj mi je na tej Husqvarni zares všeč. Na prvo mesto bi dal vsestranska uporabnost. Motor je lahkoten v vožnji, zelo uporaben je tako na asfaltnih ovinkih, na potovanjih, kot tudi na terenu, govorim seveda o makadamih, kakšnih kolovozih. Takrat, ko je pod kolesi trdna podlaga, ko ni blato, kajti te gume niso namenjene vožnji po mokrem, po blatu. Jaz bi rekel, da so nekje 70-30% namenjene vožnji po asfaltu, ostalo seveda po terenu. Drugače pa ja, motocikel je izredno udoben. Ko se usedeš za krmilo, je to široko, lepo sediš po konci. Sedež je izjemen, eden boljših v tem razredu. In to res moram izpostaviti. Po drugi strani moram pohvaliti samo mehaniko, motor. Motor je odziven na dodajanje plina, se zelo lepo odziva in ima dovolj moči, da se lahko pelješ zelo dinamično. Tudi ja, gre zelo hitro, tudi s temi gumami presenetljivo hitro lahko nagibaš v ovinke in nudijo dober oprijem, dobro povratno informacijo. In zdaj, če se še malo dotaknem vožnje po cesti, na tem motorju se bosta zelo lepo peljala tudi dva, čeprav je ta srednji razred, sodi v srednji razred. Všeč mi je, da je na zadnjem delu zelo velik, močan prtljažnik, kamor se lahko namesti recimo ali torba oziroma dodatni kovčki. To so pa malenkosti, to so stvari, ki štejejo, ko se enkrat odpraviš na pot, da ti ni treba nenehno popravljati prtljage ali skrbeti, ali si vse skupaj dobro pritrdil ali ne. To je res dobro. Med tiste stvari, ki mi pa niso tako všeč, je pa to, da se vetrni ščit, ta vetrobran, ne da nastaviti po višini. Zdaj, tam do nekje 130-140 km na uro je vetrna zaščita dovolj. Če bi pa hotel potovati recimo v kosu, res nekam daleč po avtocesti, na primer ure in ure, voziti, takrat pa postane nekoliko utrujajoče. Ampak to so pa zdaj že neke malenkosti. €14,929 je kar veliko denarja za ta motocikel. Je že res, da ponuja veliko dobre opreme, kvalitetne izdelave. Vse to se na motociklu tako vidi, kot tudi začuti, ko se pelješ, ampak vseeno, to ga postavlja cenovno precej visoko. Enak, praktično enak, tehnološko enak motocikl pri KTM-u stane podobno. Zelo zanimivi motocikli v tem razredu so pa še recimo Africa Twin, ki je sicer, ja, recimo temu ima večji motor, je tudi nekoliko bolj zmogljiva. Ampak po drugi strani imamo pa Suzuki V-Strom 1050DE, ki pa za zelo podoben denar prav tako ponuja že zelo veliko. Ja, kako gre po terenu, ste lahko videli, jaz sem se imel fajn, zelo dobro gre pa tudi po asfaltu oziroma po ovinkastih cestah. Preizkusil sem jo tako na avtocesti, kot tudi po ovinkih in moram priznati, da ko dodaš plin, ko teh 105 konjev resno zarezgeta, takrat se lahko pelješ zelo, zelo hitro. Bi pa poudaril eno stvar, če se peljeta na motociklu dva, se pa nekoliko pozna, ta moč malce zmanjka, kakšen konj ali dva, zato da bi se lahko res dinamično peljal. Sicer pa za enega potnika je te moči dovolj in sam motocikl je lepo uravnotežen, lepo se pele, zanesljiv je. Všeč mi je tudi to, da ABS vrhunsko dela, motorna elektronika vrhunsko dela, Bosch jo je naredil, Bosch se je podpisal pod to elektronko, tako da čeprav je obuta v terenske gume oziroma cestno terenske gume in čeprav so to terenske dimenzije, se zelo, zelo lepo pelje tudi po asfaltu. In predlagam, da greste na test, da se zapeljete s tem motociklom in tudi sami to preizkusite, kajti ne glede na vse, te gume nudijo zelo veliko povratne informacije in zanesljivega oprijema. Morda še to,
Malce mehko sprednje vzmetenje se sicer da nastaviti, ampak če boste vozili zares agresivno, potem se bo motocikl nekoliko potopil na zaviranju naprej, ampak to v resnici ni niti neka resna težava. Sicer pa motocikl kot celota deluje izredno harmonično, neutralno, zaradi tega pa vliva vozniku zelo, zelo veliko samozavesti, dobre občutke, ko se pelješ in prav želel bi si, da bi Husqvarna naredila recimo tudi motor za take podvige z 1300 kubičnim agregatom, ampak to je pa že druga zgodba. Glede na to, kako sem užival, ko sem se po blatu in po terenu vozil s tem motorjem, mislim, da je kar prav, da ga še operem. Se vidimo, živjo!